Dobro, idi. Živio. Tako si. Čička te kličem, ušao mi je. Kličkam, da? Nije vam cifre. Jezam u Cankarjom u domu, kiste, gdje moramo se dobiti nujno. Liko? Kam gdje stao sam, no te stara, ga uš kog te ima zapovedat. Čestorjane ste že? Ej, poslušaj, čak da dam na prosto ročno. Samo možnosti, nazaj, prosto ročno. Evo, zdaj, govor. Poslušaj, ja kvaj zdaj, jaz sem šel na vse te naslove, 20-60 so državno volilno komisijo zaprli dol. In nobenih zapisnikov nikjer ni videti in itak, da bomo, ti moraš poklicati babiča, jaz se bom šel pojutraj pogajati na SDS ali pa otork. Ne jim povemo, da smo jih. Dvajset čez deset je zaklenil vrata pred mano, rekel, da je že konc. Zdaj sem bil tam, posnel sem. A? Ne, glih šli so, ta zadnji delovci so šli van, oni zaklenil vrata. Kaj? Daj še enkrat povej. Bili so na sedežu državne volilne komisije, jasno. A so bili? Ja, jaz sem bil dejansko tam, pa posnet imam, dokazan imam v roko, aj ti ni jasen, pizda. Če pa mi ti, ne, zdaj, pa so bili, ali niso bili? 20-10 so oni odhajali domov, ta zadnje dva sta šla skozi vrata, ta zadnje dva sem posnel. Ja, ampak zapisnikov pa niso vseh objavili, razumeš? A na državni volilni? Ja. Ja, pa vse, lej, pravno je treba zdaj, razumeš, oni so kršili načelo transparentnosti, to bo babič zrihtal. Babiča moraš klicat. Babiča moraš klicat, da on spiše to zdaj pravno, oni so kršili načelo transparentnosti in je jutro treba dati kazensko ovadbo, pa na ovo se je treba poslati na mednarodno, pa iti do vseh, do SDS-a je treba iti. Ne, pa če imamo dokaze, mimo te dokaze na SDS-o, razumeš, oni bojo parlamentarno preiskovalno komisijo naredili. Halo, pa kaj si vrgo puško v koruzo, če se ukradel, če ni transpo... Ne, pa kaj, zdaj ti govoriš, da se vrgo puško v koruzo. Ti ne razumeš. Jaz se s temi banditi ne bom jedel, njihovo in... Ok, dobro, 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 Andrej. Pejt, posle pa naspite jut... Ne, dej, pazi, pejt se naspat, pa se jutro slišimo popolne, okej? Okay? Ajde, oj.